Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobrovečeri in dobrodošli v današnji kroniki tedna. Danes o 6. redni seji občinskega sveta Kranjska Gora. Sprejemu odličnjakov pri županu občine Kranjska Gora. O obisku policista, ki je nagradil učence. O Šriči in Mojteku, gasilski vaji v domu Viharnik in o pikniku športnega društva Varpa Gost Martuljek. V sredo je bila 6. seja Kranjskogorskega občinskega sveta. Svetnice in svetniki so med drugim podprli rebalans letošnjega proračuna. Ponudila se je namreč možnost odkupa večstanovanske hiše na Delavski 32 v Mojstrani in s tem povezana kompenzacija dolga po zapuščinskem postopku pokojne oskrbovanke v domu za starejše občane. Hiša se bo preuredila v 4-5 občinskih stanovanj. Izdelal se bo tudi projekt obnove stare šole na Dovjem, prav tako za pridobitev dodatnih stanovanj. Sanacija Jasne in Gorniško-plezalnega centra Grančišče v Mojstrani se bo letos izvedla v manjšem obsegu in se bo nadaljevala prihodnje leto. Potrebnih bo tudi manj sredstev za obnovo ceste na Dovjem. V rebalansu pa so dodali sredstva za sprehajalne poti, počivališče za avtodome, igrala, udarne jame, mulčanje, obnovo trga v Kranjski Gori, obnovo cest, zasnaževanje tekaških prog, razgledne ploščadi na Dovjem, v Podkorenu in Ratečah ter obnovo stebrov razglednega stolpa v Zelencih. Sprejeli so tudi odlok o podelitvi koncesije za upravljanje gospodarske javne službe zavetišča za zapuščene živali in pravilnik o spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja do leta 2020. Med drugim so sprejeli pravilnik o spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja do leta 2020. Ta je razdeljen v 3 sklope. Pomoč osnovnemu kmetijstvu, dopolnilne dejavnosti in štipendiranje bodočih nosilcev kmetij ter pomoč društvom. Ob tem je župan Janez Hrovat poudaril, da se bo prizadeval, da se bo kmetijstvo v Kranjskogorski občini razvijalo tako dobro kot turizem, se brez kmetijstva in podeželja občina ne bi bila to, kar je. Potrdili so tudi letošnje občinske nagrajence. To so Mirko Rabič, ki ga je predlagalo Društvo upokojencev Dovje Mojstrana, Oti Mertel, ki jo je predlagalo Planinsko društvo Gost Martuljek in Matevž Krznarič, ki ga je predlagalo Planinsko društvo Dovje Mojstrana. Kranjskogorski župan Janez Hrovat je v torek sprejel najboljše učenke in učence iz občine, ki letos končujejo osnovnošolsko izobraževanje. Tokrat vsi prihajajo z osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora. Za lepe dosežke je pohvalil in nagradil Nejca Cafuta, Nežo Jakl, Veroniko Jakl, Majo Kerštajn, Živo Kopavnik in Hano Pristavec. Kakor vidimo, 6 odličnjakov skozi celo šolanje na osnovni šoli, 6 odličnjakov sicer samo iz osnovne šole Kranjska Gora, kar ne pomeni, da niso na osnovni šoli moje strane nič manj uspešni. Vsekakor smo lahko ponosni na nje, ampak tudi drugi, ki so šolo zdelali z majhnim slabšim ocenam, imajo v življenju prav iste možnosti za uspeh, pridnost, predanost in seveda zaupanje samo ase je pot do uspešnega poklica, do uspešnega polnega življenja in seveda, kar si jaz najbolj želim, do vrnitve v naše kraje, upam, da bomo čez nekaj let le uspeli zadržati visoko šolane mlade kadre, saj nekaj od njih v naših krajih in da bomo pač saj majčkan ta turizem razvili, ga mogoče tudi oplemenitelj z neke industrije in v naše kraje spet pridobili mlado pamet, mlade ljudi, ki pač so temelj razvoja vsake dobre občine. Konec šolskega leta je čas, ko se nagradi tudi prvošolke in prvošolce. Obiskal jih je policist policijske postaje Kranjska Gora, ki je s kolegi vse šolsko leto preverjal, kako pridno nosijo rumene rutke. In zdaj je sledila nagrada za vse, ki so si jo zaslužili. Nošenje rumenih rutk ni samo moda,
je res potrebna in predvsem iz varnostnega vidika zelo dobra akcija. V osnovni šoli Kranjska Gora, kjer smo včeraj podelili nagrade za celoletno nošenje rutk prvošolčkom, se je izkazalo, da so bili vsi pridni, tako da so rutke dobili po odločitvi policista iz preventivne varnosti, iz naše policijske postaje Rolanda Brajiča, vsi. Jaz sem zadovoljen, da so se tako odločili, da niso naredili izjem. Sto bile ene dve rutke izgubljene v celom letu, ampak mislim, da to majhnim otrokom ne moramo zameriti. Tako da več kot uspešno in upam, da jih bojo nosili tudi v drugem razredu, prav tako uspešno kot v prvem. V sredo so na Staro Savo pritekli tekači mednarodnega teka miru 2015, kjer jih je ob lipi miru sprejel župan Tomaž Tom Mencinger v družbi direktorice Gornjesavskega muzeja Jesenice Irene Lačen Benedičič. Tek miru, poznan tudi kot tek svetovne harmonije, na pobudo filozofa in vizionarja miru Šri Činmoja poteka že od leta 1987. Od takrat pa je v njem sodelovalo že več kot 10 milijonov ljudi v več kot 150 državah. Je največji štafetni tek za mir, ki poteka po vseh kontinentih in povezuje ljudi v skupni želji po harmoniji in prijateljstvu. Tekači so na Staro Savo preko Kranjske Gore pritekli s plamenico miru, ki so jo simbolično predali županu in direktorici muzeja. Ne povem, da na Jesenicah danes gostimo štafetno palico miru. Mislim, da je to resnično neka lepa gesta, ker to vemo, da se godi tudi v svetovnem prostoru in mislim, da danes vsi skupaj potrebujemo nekaj miru, da nekaj harmonije kot take in kjer lahko rečem, da to zgodbo kot tako v bistvu danes mi gostimo in lahko rečemo, da smo zelo veseli, da so prišli obiskati tudi občine Jesenice in pa kompleks Stare Save. V domu Viharnik je bila v petek na sporedu občinska gasilska vaja, na kateri so sodelovala prostovoljna gasilska društva občine Kranjska Gora ter GARS Jesenice. Ja, na današnji vaji je sodelovalo 30 gasilcev z 6 vozili, s tem, da je eno vozilo bilo od tega avtolestev iz Jesenic. Predpostavka je bila, da je bil požar v enem od apartmajev v mansardnem sklopu, na katerem traktu je bila ujeta ena oseba na hodniku, ena pa v samem apartmaju. Potek vaje je bil tak, da se je sprožil požarni alarm in je bila potrebna evakuacija celega objekta. S tem, da ko smo gasilci prišli, smo imeli pa nalogo, da rešujemo ponesrečene, evakuiramo tiste, ki so bili ujeti teh prostorov, kjer je požar nastal in iz ostalih delov stavbe. Namen vaje je predvsem to, da se vsi seznanimo s požarno varnosti oziroma z reševanjem v primeru požara. Gre za da znanje, ki ga nekako imamo oziroma informacije, znamo uporabiti tudi v praksi, ter se srečamo s morebitnimi pomankljivosti, ki bi jih v primeru reševanja ne bi prišle več do izraza, bi jih predhodno odpravili. Obnoviti znanje poteka evakuacije za zaposlene in za tiste, ki bivajo v tem domu. Obnoviti znanje evakuacije in vseh postopkov za same gasilce, pa seznanitev z samim objektom, ki ga nismo še dozajvili. Športno društvo Varpa Gost Martuljek, v okviru katerega pridno deluje balinarska sekcija, je že odprla novo sezono.
Člani in članice so se zbrali pri balinišču v gozdu Martuljku, potrenirali za nove prihajajoče turnirje in se družili na pikniku. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali pester koledar dogodkov v prihajajočem tednu. Občina Kranjska Gora. Območno združenje vojnih veteranov Slovenije, Zgornja Gorenjska, občinski odbor Kranjska Gora in PVD Sever Gorenjska vabijo veterane ter občanke in občane na spominsko srečanje v okviru praznovanja Dneva državnosti v petek ob 17. pri spominskem obeležju pri nekdanjem mejnem prehodu Rateče. Slavnostni govornik bo predsednik Zveze vojnih veteranov Slovenije, brigadir Marjan Grabnar. V kulturnem programu bodo sodelovali otroci osnovne šole Kranjska Gora in veteranski pevski zbor. V nedeljo se začenjajo tradicionalni, že 14. kekčevi dnevi v Kranjski Gori. Tako kot vedno bodo za predvsem otroke na voljo animacije, ustvarjalne dejavnosti, športne aktivnosti, koncerti in gledališke predstave ter obiski pravličnih dežel. Prav tako prihodnji konec tedna bo na sporedu Alpe Adria Bike Festival, kolesarjanje v treh deželah. V soboto bo potekal na trasi Beljak, Kranjska Gora, Trbiš, v nedeljo pa na trasi Predil, Bovec, Dolina Soče, Vršič, Kranjska Gora, Beljak. Turistično društvo Dovje Mojstrana vabi na tradicionalni že 5. juriš na Dovško babo v soboto 20. junija. Start nordijske hoje bo ob 9.15, teka ob 9.30. Kolesari bodo šli na progo ob 10, otroci pa ob 10.15. Prijave sprejemajo na info@mojstrana.com ali preko telefonske številke 041-499-029. Možno se je seveda prijaviti tudi na dan tekmovanja od 8.15 do pol ure pred startom. Spirit Slovenija, javna agencija v sodelovanju z lokalnim partnerjem Razvojna agencija Zgornje Gorenjske, vabi podjetja k sodelovanju v programu Izzivi mladim. S programom želijo spodbuditi sodelovanje mladih pri iskanju in kreiranju rešitev konkretnih, ambicioznih izzivov podjetij. Za podjetja bodo organizirali uvodno srečanje, na katerem bodo predstavili način dela z mladimi. V nadaljevanju pa bodo predstavniki podjetij pod strokovnim vodstvom definirali svoje razlikovalne kompetence in iz njih konkretne izzive. Uvodno srečanje s podjetji bo organizirano 18. junija od 10. do 13. ure v prostorih Razvojne agencije Zgornje Gorenjske na spodnjem plavžu 24E na Jesenicah. Gornjesavski muzej Jesenice vabi na poletno muzejsko noč v soboto 20. junija. Ob 19. bo v Kolprnu na Stari Savi odprtje gostujoče razstave Etnologije, zbirke in prva vojna. Ob 21. pa ste vabljeni v Kranjsko Goro v Liznekov domačijo na muzejski večer Pojmo, pojmo na Božjo pot. Fotogalerija na Jesenicah in Sandi Novak v sredo ob 19. odpirata razstavo Črno-beli svet. Razstavo bodo odprli s kulturnim programom GŠJ. Na ogled pa bo do 14. julija. V Kosovi graščini bo v četrtek ob 19. odprtje likovne razstave slikarja in grafika Davida Premrla. Razstava, ki je plod sodelovanja Gornjesavskega muzeja in Tržiškega muzeja, bo na ogled do 31. julija. Planinsko društvo Jesenice v soboto organizira izlet na Nanos. Odhod bo ob 5. izpred TVD Partizana na Jesenicah, prijave pa sprejemajo na sedežu Planinskega društva Jesenice. Občina Bohinj je objavila javni razpis za spodbujanje razvoja gospodarstva v občini Bohinj v letu 2015. V ponedeljek, 15. junija, bo tako ob 10. organizirana predstavitev javnega razpisa. Podrobneje bodo predstavljeni posamezni ukrepi za dodelitev pomoči,
Predlogi za lažjo izpolnitev obrazcev ter na voljo bo pomoč za izpolnjevanje prijavnih obrazcev. Delavnica bo potekala v prostorih občine Bohinj na Triglavski cesti 35 v sejni sobi. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, zdaj pa je za nami zelo pestra današnja kronika tedna. Lep in miren poletni teden vam želimo in nasvidenje prihodnjič.